Pozdravljeni. Leta 2005 je bil v Pivškem Krpanovem domu ustanovljen multimedijski center, ki je v 7 letih, odkar deluje, več kot upravičil svoj obstoj. Kdaj je bil ustanovljen multimedijski center Pivka in kdo ga je ustanovil? Multimedijski center Pivka je bil ustanovljen leta 2005 in sicer z sredstvi Evropskega sklada za regionalni razvoj. In kdo ga je ustanovil? Ustanovila ga je pa občina Pivka, sicer Hiša kulture. In s tistimi prvimi sredstvi, ki ste jih pridobili, ste nabavili kaj? S temi sredstvi, ki smo jih pridobili iz Evropskega sklada za regionalni razvoj, smo praktično nabavili vso to opremo, torej 14 računalnikov, strežnik, projektor in še nekaj druge potrebne opreme. Imate dovolj sredstev, da lahko opremo tudi obnavljate? Ja, krpamo. Vsako toliko nekaj obnovimo, nekaj dokupimo. Praktično danes, že po 6 letih uporabe teh računalnikov, bi trebalo to obnoviti oziroma zamenjati. Zakaj vse pa je bil ustanovljen multimedijski center? Multimedijski center je bil ustanovljen z namenom, da se organizirajo različni tečaji, da se vključi ne samo upokojence, vendar tudi ostale občane Pivke v različne izobraževalne procese, ki naj bi jih sami organizirali oziroma s pomočjo Ljudske univerze Postojna oziroma Ljudske univerze Ilirska Bistrica ali pa nekaterih drugih izobraževalnih ustanov. Kakšne izobraževanja pa ste že izvedli v teh prostorih? V teh prostorih smo praktično od leta 2006 do danes organizirali 27 različnih tečajev, največ tečajev računalništva, torej začetnih tečajev, nadaljevalnih in nekaj strokovnih tečajev, predvsem z področja računovodstva, knjigovodstva, izdelave bilanc. Kasneje pa tudi digitalne fotografije, prve pomoči. V glavnem večina teh tečajev je iz računalništva. Kadar pa ni tečajev, so pa tukaj tudi različni sestanki. Ta prostor praktično občina Postojna uporablja za različne sestanke. Največ ga koristi razvojna agencija, torej regijska. Imajo sestanke ponavadi dopoldan, pa tudi popoldan. Uporabljajo ga tudi različna društva občine Pivka in nekatere druge organizacije. Kadar ni tečajev in kadar ni sestankov, pa so vaši redni obiskovalci tudi učenci? Naši redni obiskovalci, katerih smo praktično veseli vsak dan, so šolarji osnovne šole Pivka, ki po končanem pouku se praktično ustavljajo tukaj v Krpanovem domu in se tukaj zadržuje do odhoda domov, torej do zadnjega avtobusa, ki nekje gre ob 14. uri. In kaj vse učenci počnejo tukaj? Učenci predvsem uporabljajo računalnike, seveda Facebook, druga omrežja. Pridni nekateri spišejo tudi naloge v sosednjih prostorih knjižnice, pa uporabljajo te avtomate, ki jih imamo zraven multimedijskega centra, torej avtomat za kavo pa avtomat za pijačo. Pridni pa tudi tisti, ki imajo kakšne naloge iz šole, jim stiskamo v določene materiale, ki jih potrebujejo. So kdaj kakšne težave z disciplino? Saj so otroci tudi pubertetniki vmes. Tudi. Otroci kot otroci, vsi delajo, velika večina jih je pridnih, tako da nimamo kakšnih večjih problemov. Kako jih pa ukrotite? Morda tisti, ki niso pridni, ki so nemirni, ali jim prepoveste vstop? Ja, praktično iz našega pravilnika uporabe računalnikov in obnašanja v multimedijskem centru je razvidno, so predvideni določeni ukrepi in sicer jih opominjamo, jih odstranimo za krajši čas, če pa ne uredijo svojega obnašanja, pa tudi za daljše obdobje.
Hodijo k vam tudi občani, ki doma nimajo dostopa do interneta ali računalnika? Ja, jaz moram povedati, da veliko občanov Pivke nima računalnika doma. Večina od njih je šla skozi izobraževanje v našem multimedijskem centru, torej začetne računalniške tečaje, nekateri tudi nadaljevalne. In vsakodnevno pridejo si pogledati svojo pošto ali pa kaj drugega na naših računalniki. Multimedijski center je praktično odprt vsak dan od 11. do 17. ure. Od leta 2009 pa gostuje v teh prostorih tudi center vseživljenjskega učenja. Ja, v dogovoru z Ljudsko univerzo Postojna smo tukaj odprli center. Vsak ponedeljek hodi ena svetovalka z Ljudske univerze Postojna. Tukaj zbiramo praktično potrebe po izobraževanju, torej bilo računalništva, bilo tujih jezikov ali pa kakšna druga, in evidentiramo praktično brezposelne osebe občine Pivka. Na kakšen način pa še pomagate brezposelnim? Brezposelnim praktično svetujemo, kako se povezati z Zavodom za zaposlovanje, in pokažemo vse zaposlitvene portale in pomagamo pisati prošnje, življenjepise in drugo. Menili ste že različne tečaje, ampak tečaj za odpuščene javorške delavce ste pa organizirali prav vi osebno. Ja, to je bila praktično moja ideja. Sem dobo podporo na občini Pivka, sem stopil v Javor do gospe Lipoltove, vodje kadrovske službe, in z ustreznim obvestilom smo praktično zbrali zainteresirane in glede na računalniško znanje, ki smo ga preverili tukaj v multimedijskem centru, smo oblikovali dve skupine po 10 udeležencev oziroma tečajnikov in so, moram povedati, bili izredno pridni in so uspešno končali javno veljavni tečaj, 60-urni javno veljavni tečaj. In nekaj se jih je tudi uspelo zaposliti? Tudi glede na to, da tukaj v multimedijskem centru zbiramo vse podatke od tečajnikov, smo ugotovili, da so nekateri od njih tudi uspeli že med tem časom dobiti neko novo službo. Očitno zelo radi delate z ljudmi. Kaj je bilo vaše delo, preden ste kot upokojenec pričeli s prostovoljnim delom v multimedijskem centru? Jaz sem se praktično celo življenje ukvarjal s kadrovskimi zadevami in me delo z ljudmi veseli, tako da mi ni težko niti s tečajniki, niti se dogovarjati s predavatelji z Ljudsko univerzo Postojna oziroma Ilirska Bistrica. Imam pa veliko podporo tudi na občini Pivka od gospe Tanje Osec, ki praktično je zadolžena za to področje in za multimedijski center. Pridejo v vaš center poleti tudi tujci? Tudi. Vsako poletje praktično, ma to so v glavnem obiskovalci vojaškega parka, se ustavijo tu, uporabljajo internet, pošiljajo elektronsko pošto, sprašujejo o tem in drugem, tako da jim pokažemo praktično portal od občine Pivka, tako da si ogledujejo praktično tudi te kraje turistične Pivka. Ne, zanimajo se ne samo za vojaški park, vendar tudi za druge znamenitosti občine Pivka. Je pa multimedijski center na zelo dobri lokaciji, tako rekoč v centru Pivke, v Krpanovem domu, poleg je knjižnica, pošta in seveda tudi avtobusna postaja v bližini. Izredno dobra lokacija, praktično, evo, rabili smo nekaj časa, da se zve za našo dejavnost. Mislim, da velika večina občanov občine Pivka je bila v neki obliki izobraževanja v multimedijskem centru Pivka, tako da za morebitne nove tečaje in za organizacijo kakšnih drugih oblik izobraževanja ni nobenih problemov. Imamo zadost le podatkov shranjenih, tako da pridobimo hitro in hitro oblikujemo skupine. Prihajajo učenci tudi med počitnicami? Tudi.
Tudi med počitnicami smo imeli odprt multimedijski center, sicer nekoliko za krajši čas, torej za 4-5 ur, in pridejo, ker multimedijski center ni sam izobraževalna ustanova, vendar je tudi center druženja mladine oziroma mladih v občini Pivka. Koliko je obiskovalcev do zdaj koristilo usluge multimedijskega centra? Torej, po naši evidenci, ki jo vodimo od leta 2006 do danes, je multimedijski center obiskalo 45 tisoč obiskovalcev, torej to je poprečno nekje na leto 7500 oziroma 35 obiskovalcev dnevno. Seveda ta prostor je dosti krat zaseden z različnimi drugimi sestanki in takrat pač ni drugih obiskov. Kakšne tečaje boste organizirali letos? Letos trenutno se dogovarjamo za tečaj italijanščine in verjetno morda istočasno bomo organizirali en tečaj še za eno skupino upokojencov, nekoliko krajši. Ta tečaj italijanščine pa predvidevamo, nekako se dogovarjamo z Ljudsko univerzo Postojna, naj bi bil, ne vem, 50-60 ur. So te tečaji običajno brezplačni? Vsi tečaji, ki jih je organiziral multimedijski center Pivka, so bili brezplačni. Kakšno pa je vaše delo kot vodja multimedijskega centra, kaj vse počnete? Mi vas seveda vidimo vedno za računalniki, to je videti zelo zanimivo, vendar gotovo je še veliko drugega, kar morate početi. Delo je, kaj se vam je, kompleksno, od priprave programov, planov do organizacije vsakega posameznega tečaja, torej kontakta z eno ali pa drugo ljudsko univerzo, zavodom za poslovanje, z občino Pivka, vodenje ustrezne evidence, izdelava drugih potrebnih poročil, tako da dela ne zmanjka. Svet za preventivo in vzgojo v cestnem prometu občine Pivka je v prostorih osnovne šole Pivka pripravil zanimivo in poučno predavanje na temo Starejši v prometu. Na vabilu so zapisali, da je aktivnemu staranju in medgeneracijskemu sodelovanju posvečeno Evropsko leto 2012. Ta problematika pa posega tudi na področje varnosti cestnega prometa. Do leta 2020 bo število starejših voznikov dvakrat večje kot danes. Tudi med pešci je najbolj ogrožena populacija starejših in čeprav absolutno število mrtvih med pešci iz leta v leto pada, je vsaka žrtev preveč. Kdo so starejši vozniki? Torej, koliko so stari? Ja, kaj je, kdaj je človek star? To so definicije, ampak jaz bom ostala pri medicinski definiciji. Vsak človek, ki je starejši kot 65 let, je uvrščen med starejše. Seveda, kar se tiče starosti, je biološka bolj pomembna, ne? Kako si še zdrav, kako si dobro ohranjen, pa tudi čustvena, kako se počutiš. Ne? V bistvu se ljudje dan danes, tudi če so starejši, ne počutijo stare. Sodijo starejše voznice in starejši vozniki bolj med ogrožujoče udeležence prometa ali so oni ogroženi? Torej, veliko člankov je napisanih, ki pravijo, da so vozniki, starejši vozniki in starejši udeleženci tisti, ki so v cestnem prometu bolj ranljiva skupina in so bolj ogroženi, kot pa da ogrožajo druge. Pri tem mislim tudi na to, da starejše veliko krat spremljajo bolezni, so bolj krhki, tako da enaka poškodba, enaka prometna nezgoda pri starejšemu povzroči težje telesne poškodbe in tudi dalj časa trajajoče zdravljenje včasih s slabšim izidom kot pri mlajšem, torej so bolj ranljiva skupina. Kar se tiče ogrožanja, je pa tako, mlajši povzročajo določen tip prometnih nezgod, starejši drugačen. Mladi vozniki recimo so bolj hitri, bolj drzni, pri njih je hitrost
neprilagojena hitrost na prvem mestu, pogosto vozijo alkoholizirani. Pri starejših seveda pa so drugačne oblike prometnih nezgod, recimo težko se vključujejo v menjavajo pasove, a ne vključujejo v promet, križišča, zavijanje v levo, vse to vključevanje v promet jim je veliko težje. Tako da njihove prometne nezgode seveda niso tako številčno povezane z alkoholom, so preudarnejši, imajo več izkušenj. Seveda problem pri starejših voznikih pa je njihovo zdravje in seveda njihove funkcionalne zmožnosti, ki z leti niso več take, kot so bile takrat, ko je človek na višku svojih sposobnosti. Slabše vidijo, slabše slišijo, predvsem počasneje reagirajo, ne? Počasneje nekaj zaznajo, spoznajo, na to reagirajo. Zato je seveda zaželjeno, da se dela čim več na tem, da so starejši v prometu kot pešci, kot vozniki, kot druge vrste udeleženci v prometu, čim bolj osveščeni te problematike in da seveda skrbijo za veliko stvari, ki so pomembne na tem področju. Na kakšen način pa jih je najbolje osveščati? Torej, vedno je dobro, da človek ve, predvsem starejši, pri kakšnem zdravju je, kakšne sposobnosti ima, a ne, koliko še lahko in kako na kakšen način lahko vstopa v promet. Mi starejše vzpodbujamo, da bi čim del časa ostali aktivni, kajti aktivnost pomeni tudi večjo vključenost v družbo in v glavnem večji občutek, da je človek potreben, da živi in da živi polno življenje. Torej, kot sem rekla, zdravje je tukaj zelo pomembno. Vključevanje v vse te preventivne aktivnosti, skrb za zdrav način življenja, ohranjanje telesne kondicije dalj časa, kolikor se da, potem pa seveda učenje. Problem je, da starejši, predvsem potem, ko gre v pokoj, nekako pravijo, ah, saj to za meni več dobro, saj se meni tega ne splača, saj tega ne bom več rabil in izredno izužujejo krog aktivnosti, ki so izven njegovega doma, zmanjšujejo število kilometrov in to ni dobro. To ni dobro. Vsak, ki hoče biti varen udeleženec v cestnem prometu, ne sme zmanjšati svojih veščin. Ne. Tisto, kar se je naučil, mora trenirati, vežbati, dograjevati. Zato starejše spodbujamo, da vozijo več, saj 4000 km letno mora voziti vsak voznik, ne glede na starost, da ohrani svojo kondicijo in seveda, da skrbi in se prilagaja tudi novim tehnologijam. Ali to pomeni, da tudi takrat, ko ne vozijo, da je prav, da so telesno in tudi umsko aktivni? Seveda. Torej vse izvira iz dobrega telesnega in duševnega zdravja in seveda dobrega počutja ob tem. Kajti varen voznik je le tisti voznik, ki se dobro počuti, ki ve, kdaj in kako sme, a ne, da gre takrat na pot, ko ni zaspan, ko je spočit in seveda tudi, kadar ni bolan, kadar mu ni slabo, kadar se ne počuti, kadar se počuti tako, kot je prav. Nekatera zdravila pa ravno tako ne sodijo k vožnji, ali ne? Ja, seveda, starostjo se na žalost povečuje število bolezni in dan danes mnoge bolezni zdravimo zdravili. Ne moramo vse zdravila vzeti kot nekaj slabega, ker je njihov namen, da se poboljša zdravje in vemo, da so nekatera zdravila tudi neobhodno potrebna. Problem je pri starejših ta, da se jim nabere precejšnje število zdravil, ki jih morajo jemati kot velikokrat kot kronični bolniki. Torej,
za zdravljenje nekih kroničnih bolezni, recimo sladkorna bolezen, visok krvni tlak. Potem seveda se pojavljajo v starosti tudi druge težave, depresije in zdravila za zdravljenje določenih bolezni pa imajo sama po sebi tudi take učinke, da zmanjšajo naše sposobnosti za vožnjo. In na to moramo biti pozorni, kadar določena zdravila jemljamo ali pa če jemljamo večje število zdravil. Torej vsa ta zdravila, nekar na hitro povem, so označena. Tista zdravila, ki imajo negativen vpliv na naše psihofizične sposobnosti, na našo sposobnost za varno vožnjo, imajo v navodilih navodila, ne vozi, kadar jemlješ ta zdravila in tudi na zunanji ovojnini varnostne trikotnike. Kakšna fizična aktivnost je najprimernejša za povprečnega starejšega voznika? Torej, vse tisto, kar mu je prijetno. Če mu je prijetna hoja, naj veliko hodi. Če rad dela doma, pospravlja, na vrtu naj dela tisto, kar ga veseli. Tudi ta dela so neke vrste fizična aktivnost, ker se človek razgiba, predvsem pa uživa v tem delu. Ko je človek starejši, mora stremeti za tem, da dela tisto, kar mu je veselje in da si življenje tako uredi, da odmisli negativne misli in živi za tisto, kar ga dejansko veseli. Torej, hoja, tek v manjši meri, a ne? Tukaj se starejši posebno, če so srčni bolniki, naj prilagodijo svojemu zdravju, sposobnostim. Predvsem pa pri starejših se včasih pojavljajo tudi mišično-kostna obolenja. Pri teh pa je seveda tudi pomembno, da imajo določeno telesno vadbo, da krepijo mišice, da razgibavajo tiste dele telesa, ki omogočajo ustrezno funkcionalnost. Kaj pa je najboljše za razgibavanje možganov? Torej, zato, da smo še vedno miselno tudi dosti aktivni. Velikokrat zanemarjamo pomembnost duševnega zdravja, pomembnost tega, da se ukvarjamo z različnimi stvarmi, ki nekako prisiljujejo naše možgane, da razmišljajo. Od križank, branja, ne, veliko takih aktivnih stvari je, tudi pisanja, tudi drugega miselnega ustvarjanja je kar precej. Jaz občudujem se tiste starejše, ki so se pred upokojitvijo in po njej lotili računalnika, lotili izzivov, ki jih dajejo nove tehnologije in so pravzaprav veseli, da lahko sledijo navodilom svojih vnukov in z njimi skupaj bistrijo svoje možgane. Je več starejših ali mlajših voznikov? Torej, demografske spremembe kažejo na to, da bo seveda starejših voznikov vedno več. In tako recimo pričakujemo že konec 20-ih let, da bomo imeli 30% voznikov, ki bojo starejši od 65 let. Torej, mlajših voznikov upam, da bo vedno dovolj, vendar moram takole povedati, ne, mlajših seveda bo dovolj, če bo dovolj velika nataliteta. Po vaših izkušnjah, kako mlajši vozniki gledajo na starejše? Ja, tako kot vsak mlajši gleda na starejšega. Ne? Ko si zelo mlad, se ti vsak človek zdi zelo star in zelo neroden in zelo neprilagodljiv. Seveda, starejši so se nekaj naučili, nekaj znajo, zelo radi delajo tiste stvari in na tak način, kot so se jih naučili. Mladi so pa inovativni, se učijo stvari na drugačen način in seveda potem starejše gledajo z tega vidika. No, po drugi strani je tudi svet danes tak, da gradi vse na lepoti telesa, na privlačnosti, kar pa je seveda drugi vidik staranja. Torej, starost prinaša druge lepote, ki jih je mogoče odkriti le v tem,
da so mladi in stari veliko skupaj in da se veliko pogovarjajo in da odkrivajo tiste plati življenja, ki te dve generacije dobro povezujejo. Zdaj pa samo še, če na kratko strneva današnji pogovor, in sicer kaj bi priporočili starejšim in mlajšim voznikom za varno vožnjo? Torej mlajšim voznikom predvsem to, da svoje izkušnje dograjujejo. Dograjujejo na poligonih, kjer lahko preizkusijo vse tisto, kar se na cestah ne da. In presenečeni bodo, kako vozilo pravzaprav reagira v vseh nevarnih situacijah. To bi jim priporočila. Pravzaprav si mladi tudi želijo dobiti teh izkušenj. Po drugi strani pa starejši nekako menijo, do sedaj nisem imel nobene prometne nezgode. Sem varen voznik, vendar morajo kritično pogledati svoje zdravstveno stanje, svoje duševno stanje, stanje svojega vozila in ukrepati temu primerno. Prilagajanje je na žalost tisto, kar starejšemu človeku ni všeč, ampak prav učiti se prilagajati vedno novim izzivom je pomembno. Nažalost smo starejši na tem področju samouki. Veliko se govori o vzgoji mladih, o učenju mladih, kako pa starejši opaža nekako zmanjševanje svojih moči, funkcionalnih sposobnosti, tudi mentalnih sposobnosti in kako pri tem ostaja varen voznik, tega pa nas nihče ne uči. Tukaj smo samouki. Na predavanju so sodelovali doktorica Majda Zorec-Karlovšek, Svet za preventivo in vzgojo v cestnem prometu in policijska postaja Postojna. V soboto 25. februarja je pevska skupina Studenec ob desetletnici svojega delovanja pripravila svečan koncert. Margarita, Vienna, we march in, now we march in, way. Gorena, Gorena, more rejoice. Danes slavnostno obeležujete 10 let delovanja skupine. Kakšni so bili začetki? Začetki so bili taki, da sva zapela skupaj z Rafom v duetu na neki dobrodelni prireditvi in to naju je tako ogrelo, da smo potem začeli širiti skupino in danes nas je 9. Katera je bila torej tista prva pesem, ki vaju je ogrela na dobrodelnem koncertu? Da bi jaz znala, kateri je moj. Zelo pomenljivo. Ja, to pa res. Kako ocenjujete prehojeno pot skupine? Mislim, da je bila ta pot uspešna. Po eni strani se nam je veliko zgodilo. Veliko smo prepevali, veliko nastopali, veliko gostovali. Po drugi strani pa smo kar precej menjavali članstvo. In to nas je včasih nekoliko utrudilo, ne? Ker, saj veste, malo nas je in še kar naprej smo se morali prilagajati novim in novim članom, posebno v moškem delu. In tako pač smo nekako vsem težavam na vkljub pririnili do te 10. obletnice. Zakaj pa prihaja do pogoste menjave članov?
skupina je zahtevna in sicer v tem smislu, da morajo biti na vajah in na nastopih vedno vsi 100% prisotni. Ne? Če samo eden manjka, potem to ni več to. Ne? In v času, ki seveda ni naklonjen ljubiteljski kulturi, ko so službe negotove, ko časa zmanjkuje na vseh koncih in krajih, ne, je to 100% udeležbo velikokrat težko doseče, ampak jaz mislim, da zdaj smo pa prišli do enega takega sestava, ki pa je resnično zvest naši skupini in jaz upam, da bomo ostali ti, ki smo zdaj noter. Ne. Želimo si dobiti še kakšnega tenorja, ker imamo praktično vse čas samo enega tenorista, ne, in dobro bi bilo, da dobimo tudi kakšnega drugega basa, ne? Tako da naj veljajo te besede tudi kot povabilo basom in tenorjem, da se pri nas najde še kakšno prosto mesto in da je v naši skupini zelo, zelo prijetno. Na kaj ste v zvezi s skupino najbolj ponosni? Ponosna sem na to, da smo vedno, da vsaj poskušamo biti vedno ubrani. Zdaj, koliko se to posreči, je že druga stvar. Ne? Ampak mislim, da prav ta ubranost, ne? Ker če poslušamo zbore, mnoge zbore, te ubranosti veliko krat ne čutimo oziroma zapojajo pač samo približno, ne? No, mi pa se trudimo, da zapojemo zares intonančno čisto, ne? In seveda tudi, da nadgradimo to svoje petje tudi z drugimi stvarmi, ki spadajo k lepi izvedbi. So občutki drugačni, če nastopate oziroma prepevate pred domačim občinstvom ali pa takrat, ko gostujete v tujini? Občutki so vsekakor zelo lepi, kadar nastopamo pred domačim občinstvom. Ne? Saj so to vendar naši ljudje, naši prijatelji, naši sopevci, naši bližnji in prav toplo nam je, ne, ko nastopamo pred domačim občinstvom. In moram reči, da imamo zelo veliko nastopov v Pivki in v okolici, na kar smo kar ponosni, da nas tako veliko vabijo. Kje vse ste do zdaj gostovali? Bi rabila kar precej časa, da naštejem vse, kje smo gostovali. Skratka, največ doma in v okolici, v domači občini, potem pa tudi širom po Sloveniji, izven Slovenije, v zamejstvu. Potem pa zanimivi so naši vsakoletni projekti, ki nas popeljejo v druge države, v glavnem k Slovencem. Ne? Zelo radi pojemo rojakom, tako da smo bili že pri rojakih na Hrvaškem, v Bosni, v Srbiji, v Črni gori, v Makedoniji, tudi v Berlinu, v Italiji, na Mađarskem. Verjetno sem še kaj spustila. Nam zaupate kakšen poseben spomin ali anekdoto povezano s skupino? Ja, teh anekdot je veliko, ampak no, zdaj ste me malo našli. No, pa mogoče ena mi je res padla zdaj na pamet, ko smo bili na nekem gostovanju, se je eni pevki zgodila nezgoda, namreč odpadel je zob. In to zob, ki je bil kar spredaj, ne, kaj narediti, ampak je zadevo elegantno rešila, tako da si je dala na mesto zoba čigu. Dobra ideja, morda še za koga. Kam vas bo peljala pot prihodnjih 10 let? No, ne vem točno za prihodnjih 10 let, ne, ker mi načrtujemo takole za kakšno leto naprej. Vsekakor se že 22. marca odpravljamo v Makedonijo, Slovencem, v Bitolo, v Skopje. In to bo prva taka pot. No, potem nameravamo tudi leto si še enkrat v Jajce, v Bosno, ne, verjetno drugo leto še enkrat v Durak. Potem pa ne vem, se bomo sproti kaj spomenili zanimivega in prijetnega. Katero skupino ste povabili na vašo 10. obletnico? Povabili smo prijatelje iz Litije, to je litijski oktet Valvazor. Ker praznujete ravno v mesecu kulture, me zanima, kaj je za vas kultura? Kultura je ena zelo lepa stvar. Jaz bi želela, da bi jo bilo zelo dosti in čim več.
čutim jo pa tako, ne, da težje, ko je na splošno življenje, več jo mora biti okrog nas in v nas. Ne. In to ne samo glasbe, lepih slik in tako naprej, pač pa tudi naše notranje, srčne kulture, tega mora biti veliko. In jaz mislim, da če bi se vsaj malo potrudili, da bi lahko vsak človek v sebi našel tisto notranje zadovoljstvo, da lahko da ne samo sebi, pač pa tudi drugim okrog sebe in to je zame največja kultura. Duši dobi, jumbaj di, jumbaj da, tam za grmom jih pusti, jumbaj di, ja da. Pariče brez mesa, hej, jumbaj di, ja, jumbaj da, jumbaj di, ja, jumbaj da, jumbaj di, ja, jumbaj da, jumbaj di, ja da. Rom, pom, pom, še ne gremo domov, rom, pom, pom, še ne gremo domov, rom, pom, pom, še ne gremo domov, rom, pom, Pažidana Marela, yes, Pati, Pažidana Marela, yes, Pati, Pažidana Marela, yes, Pati, Pažidana Parazol, yes, Gospod, Pati, Gospod, Pandobo, poslušaj, Trgova, meni je vroče, tebi je vroče, daj jo bo si gloria hoče, yes, Pati, Pažidana Marela, yes, Pati, Pažidana Parazol, To je bilo za danes vse. Lepo se imejte in nasvidenje.